Dame in gospodje, začenja se 11. Pozdrav poletju! Ok, zdaj tukaj pa imamo našo Pandolo ekipo, ki je pripravila Pandolo tudi za pozdrav poletju. To je Kraško. Povej nam malo več o Pandolu in kaj danes imamo tukaj. Pandolo je igra, ki bo v tem tisočletju osvojila svet. Mi že delamo na temo, kakor vidite. Čau! Kaj danes ponujemo? Danes ponujemo svežo limonado, limonino torto in lahko se slikate tudi v svoji podobi limone. Kaj pa ti? Je limona. Je limona. Je ni simpatična limona. Odki, ki se ponazarijo, pivanje, recimo, pač mikroorganizmo na način sodelovanja, pač komunikacije in skupinski inteligenci. Ja, notri je mali računalniček, se imenuje Arduino. Potem pa je še priklopljen na en, v bistvu, en modul, ki igra zvoke. Čaj se je začel decembra in že takrat smo začeli delati ene komadi, ki smo tudi nastopali, sproti smo dodali nove, tako da za nastop v bistvu smo se samo pred kakšnim mesecem odločili, katere komade se želimo spiliti v nulo in v bistvu moram reči, da smo jih spili še več kot te, ki smo jih nastopili. Kaj to bossa bol sploh je? V bistvu bossa bola je kombiniranje večjih zvrsti športov. Se pravi, v tem primeru so to odbojka, nogomet pa akrobatika.